Nekako je groba ocena ta, da je v tem obdobju dejansko občina Brežice in Krško doživela najhujšo škodo in mi ocenjujemo, da to približno na 1200 hektarjih kmetijskih, se pravi njivskih površin in trajnih nasadov. To, kar je specifično, je, da je, so ogromno, vsaj 400 hektarov vinogradov resno prizadetih in mi se že v trenutni situaciji dejansko srečujemo s tem, da se opušča vinogradništvo na manjših površinah in verjetno so take naravne nesreče zelo velika nesreča tudi za majhne vinogradnike. Glede na to, da te običajne mere zaščite, ne, kot je bilo povedano in prikazano, to so protitočne mreže, niso prinesle tistega učinka, ki ga pri, kako če lahko tako rečem, vse grdo rečeno, pri običajnih točah odnesejo. Ne. Recimo, jaz sem sevničan sadjar, pri nas v Sadovnjaku ni škode, ker smo bili na robu in so protitočne mreže odigrale svoje vlogo. Vsi tisti, ki so bili pa bolj v tem osrednjem področju, so pa tudi same protitočne mreže enormno poškodovane in so tudi rastline in plodovi pod tem mrežam enormno poškodovani. Seveda je največ prizadete koruze, ker je to najpogostejša poljščina, in pa seveda tudi žita, ki še niso povsod požeta. Jaz lahko rečem, ta sodni dan, ne, ki je v četrtek se zgodil nad, kar lahko rečemo, Slovenijo. Ne. Zdaj smo danes tle v Posavju, ga lahko primerjamo tam za točo 2011 na Bizeljskem. Ne. Zdaj, kmete predvsem pozivam, da se držijo tehnoloških navodil, kaj lahko storijo pri samem varstvu rastlin, ne? Ali pa kako narediti za novimi posevki, tisti, ki imajo žvinorejo. Mi pa seveda bomo dali na vlado zahtevo, ali pa na državo zahtevo, da se sprejme interventni zakon o pomoči po teh navorjih. Se pravi, ne samo za ta, ko je Posavje, ampak za celo Slovenijo, kje so se pač dogajali, pa lahko jih še pričakujem. Predsednik vlade je predvsej verjetno mislil bolj na infrastrukturne objekte in na to, ne? Kajti problem imamo vedno pri toči na kmetijskih kulturah o tem, ker je to zavarovljivo, ne? Ali pa lahko se brani, ne, z protitočnimi mrežami. Vendar se je zdaj pokazalo, da protitočne mreže tudi na sadovnjakih, predvsem po vinogradih, pač v taki obliki, pri tako velikih toči, pač so premalo učinkovite. Če že poskušamo izvajati to protitočno obrambo z letalom v na enem delu Štajerskem Prekmorje, mi smatramo, da je potrebno to narediti nad celo Slovenijo in v ta financiranje tega protitočnega obramba se seveda morajo vključiti vse lokalne skupnosti, država, zavarovalnice, kajti zavarovalnice največ pridobijo ob takih velikih nesrečah. Tukaj niso seveda poškodovane samo kmetijska kultura, ampak so tudi objekti, avtomobili, ne? In seveda tudi kmetje.